Moje ime je Lušti in vi poslušate Radio Aktivno. Nehati, ne nehati je bila slišana skladba, Gušti jo je zapel, skladbo najdete na albumu Ljubezen osvobaja, Gušti pa z mano vodaje Radioaktivno zdravo. Lepo zdrav in lepo zdrav sem na sončno Prleško. Veš, da že kar nekaj let mineva, odkar si se oglasil v našem studiu. Ja, res je, do zdaj sem pretežno izdajal po singlih in zdaj, ker je plato od zuni, sem dobil to čast in pravilno je tako, da kadar glasbenik izda plato, dobi tudi to malo več medijskega prostora in nekaj časa že nisem prav cele plate izdal in mislim, da zaradi tega nisem bil tok časa tukaj. Ne? Sem pogledal svojo evidenco, ki imam vodeno od prve pa do zadnje oddaje. Bil si gost 15. novembra 2011 ja. In potem še 5. aprila 2016. A res? Ja. Se pravi, točno 9 let nekaj tazga. Vmes pa sicer govorila po telefonu. Po telefonu, ja, sva govorila, ja. Kaj ti vmes je kar intenzivno lasiral single in ja, zbiral celoto. Jaz sem vedel, da plate prav ne bom izdal, zato ker po te celotni plati Hrvaški Zemo Gagro, sem videl, da tako ne bo šlo več naprej, da bi za nekoga spet celo plato delil in se na zobe metil in ker pol zmer un gre. In sem rekel, pol sem nekaj časa ful rabil, kaj bom pa zdaj, ne. In vedel sem, da glasba mora biti, zato sem po singlih. Gledal sem na to, da saj singli so, da pa če si 11 tih, to ne moreš biti, ne. Se pravi, single sem izdajal in nisem pa vedel, a bo to, kdaj bo plata. In potem zdaj, ko sem dosti singlov izdal in ko sem dejansko naredil še nekaj novih komadov, sem pač izdal stareh single in nove komade skupno plati Ljubezen osvobaja in zdaj le dejansko, mislim, da po 13 letih je spet išla celotna plata, ampak vmes je glasba bila, se pravi, bili so singli, ne. Tako, nismo pozabili note. Niste pozabili name in lepo je tako, vesel sem in počaščen.
Poleg tega pa imaš letos številko 40, ampak ne starosti glasbenega ustvarjanja. Ja, v bistvu je ta številka 40 takrat, ko mi je oče kupil kitaro, prej sem igral tamburico in takrat, ko mi je oče kupil kitaro, sem se pač zavedel, da kitara je pa resen inštrument, ne, in da zdaj sem pa, ko imam pa kitaro, imam pa lahko, sem lahko del neke večje glasbene družine. Sem rekel, zdaj, ko imaš kitaro, pa lahko začneš ustvarjati, ne. Čeprav sem prvih 7-8 let samo poslušal ostale, pa sem se pa sem dobil toliko poguma, da sem začel ustvarjati tudi svojo glasbo. Tako da v bistvu praznujem 40 let glasbe, se pravi nastopanja, odkar sem dobil to kitaro in odkar sem začel glasbo ne samo poslušati, ampak sem jo hotel tudi slišati. In proslavljal oziroma slavil boš na veliko. Ja, slavil bom na veliko, 19.9. v Križankah bom naredil tak res omaš moje glasbe, mislim, omaš je grdo rečen, ker je pač nekdo, ki je mrtvo, se naredi omaš. Praznik te glasbe z ljudmi, s katerimi je ta glasba živela, se pravi originalni pevci, ki so peli te moje komade, ki so zaznamovali generacije in mene in generacije, ki so to glasbo poslušali. Ne. Se pravi, prišel bo Grega od skupine Bigfoot Mama in bo zapel te največje hite od Bigfoot Mame, prišla bo Polona iz Londona direkt samo za to in bomo odigrali z bendom vse te komade, ki so jih radi lepo prevrteli in še danes so del radijskih postaj. Potem bo seveda Lejre, s katero sem naredil tak res luškan komad, ki se ga lahko sliši v najemi in zdaj z Lejre v bistvu uživo nastopava ona, prepeva ženske vokale, jaz moške. Tako da Lejre je še zmer del moje glasbene karijere. Seveda Tomi Meglič, s katerim mava ta projekt Ena na ena. In iz enega koncerta je v bistvu ratal zdaj že 4 leta nastopanja in 50 koncertov. Ne. Tako da, pa seveda Joker Out, katerim ne pišem muziko, ampak si lahko rečem, da so del mojega življenja in tudi jaz del njihovega življenja. Ne, ne nazadnje ste kar precej prepleteni. Ne nazadnje smo kar precej prepleteni. Glasba v nadaljevanju, pa dajva Moj drive. Dajva Moj drive. Pesem o tebe. Ja, ta pesem v bistvu govori o tem, da celo življenje jaz iščem to linijo med rock'n'rollom in biti oče, mož in navaden občan. Ne. In to ni težko, ker če sem predolg časa v rock'n'rollu, mi rata naporno in če sem predolg časa doma in biti oče in navaden občan, mi pa rata prekleto dolg čas. In zdaj iskanje te linije, ne, sem na koncu opazil, da je v bistvu to moj drive. To je, to je, to je ta moj
linija, ki daje mi drive. Tvoje, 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 ta moj life. Linija, ki daje mi drive. Moj drive in gušti z albuma Ljubezen osvobaja, te tudi potem glasba osvobaja? Glasba absolutno osvobaja. Mislim, saj mene, jaz nisem vedel, da bom v življenju od glasbe lahko živel, ampak že od nekdaj sem glasbo doživljal kot nekaj, kadar mi je težko, kadar hočem kam pobegnuti v sanjah, pač se zatečem v glasbo, ne primam kitaro, zaigram en akord, da mogoče rata kakšen komad, mogoče pa samo uživam ob zvoku, ob strun. In glasbo me absolutno popelje nekam v višave, nekam na moj planet. Guštin, si kaj preveril, kaj pravi umetna inteligenca o tebi? Ne, nisem preveril, kaj pravi umetna inteligenca o meni, ker mislim, se spopadam z novo tehnologijo, zato ker jo moram imeti, ne, vse te platforme za promocijo svoje glasbe, ampak da bi se pa še več ukvarjal z njo, to pa ne, me prav zanima, mi prosim preberi. Ti bom prav zanimivo informacijo. Najprej sem za pripravo intervjuja vtipkal 14. avgusta v Kopilota Gušti in mi pove naslednje. Gušti, njegovo pravo ime je Aleksander Stojković in je zelo znan glasbenik in producent iz Hrvaške. A res? Ko pa sem enako vtipkal 18. avgusta, pa mi pravi. Gušti, katerega pravo ime je Miha Guštin, je zelo znan slovenski kitarist, pisec in skladatelj. O, a res, se pravi, je več Guštijev, ne? Se pravi, na Hrvaškem jih je kar neki, očitno, ne? Ne vem, ali pa umetna inteligenca narobe povezuje, kajti potem, ko sem mi dajal pod vprašanja, je odgovarjala pravilno. Dajem pravilne podatke o tebe. A res? Ja, samo pri imenu je zgrešila prvi dan. Pravem imeno. Super. Čeprav 14.8. si dal prvi. Tako. Zakaj 14.8? Takrat sem že pripravljal nekaj gradiva si za ta intervju. Štekam, razumem. Ja. Ker drugače imam rojsten dan 14.6. Potem pa sem 18. še enkrat vse eno preveril podatke, ali še vedno držijo, kar pravim. Potem pa si je očitno umetna inteligenca premislila. Super. Tako da boš jim mora dati sedaj prave podatke, da ne bo v dvomih. Jaz sem v etru, kadar sem v etru, pa očitno umetna inteligenca zbirate moje podatke, karkoli nekdo napiše o meni ali pa nekdo objavi in očitno pač ima te podatke. Deluješ tudi kaj na tujih trgih? Želel bi si, ampak glede na to, da predvsem ustvarjam v slovenskem jeziku, sem po moje malo omejen na slovenski glasbeni prostor. Je pa res, da sem imel namen jeti malo po bivši jugi, zato sem tudi naredil takrat hrvaško plato 2011 Zemo Gagro. Ni bila komercialno tako uspešna, kakor sem si jaz zaželel, pa se verjetno se niti ne toliko zaradi glasbe, ampak pač so bili taki časi. Zmer je kriv kapetan, ne, za vse svoje uspehe in za vse svoje neuspehe, pač lahko pripiše sam v sebi. Ne. Mogoče pa si bil za balkanski trg premodern? Mogoče sem bil premodern za balkanski trg, glih takrat je začel vseka ta turbo folk van in ja, jaz sem šel pa na tak nek urban 80s sound, ki pa očitno. Ne vem, se pravim, težko je zdaj druge kriviti, da jaz na Hrvaškem ali pa nisem, je pa res, da sem prepričan, da glasba ni kriva, glasba je super na tej bandu. Kaj jaz mislim, da je slovenska glasba vsaj korak pred glasbo z Balkana, vse ta modernejša produkcija, kot jo delate slovenski glasbeniki. Do se strinjam. Da so oni ostali nekje malo v preteklosti. Ja, absolutno, strinjal bi se s tem, so svetle točke, še posebej med mladino, je pa res, da pač Balkan ostaja na tem nekem bjelo dugme soundu, pa ne vem, kar ni slabo se bjelo dugme, sem tudi jaz poslušan, se učil od njih, ni, ampak se mi zdi, da je vse, kar je modernega na Balkanu, je pač ta trap balkanski, tukaj pač se ni da kraljuje, ne, in čestitke. Dejstvo pa je, da to ni moja glasba in da, ne vem, jaz se bolj približujem te neki evropski sceni, brit sceni, to je meni osebno in tudi bom delal še naprej, to znam. Tretja bo naslovna skladba albuma Ljubezen osvobaja.
Ja, Ljubezen osvobaja se mi zdi tako, se govori pač klasičen, romantičen, erotičen komad, ampak se mi zdi sama beseda, besedna zveza Ljubezen osvobaja v teh časih, kjer v bistvu se dogajajo vojne, ljudje pač ne bi si mislil, da bo človeštvo in nekje zašlo, se mi zdi, ker to se čuti v glasbi, to se čuti v filmih, to se čuti v umetnosti. Preveč pavšalno se mi zdi, vsebine manjka mi v glasbi, manjka mi v filmih vsebine. Produkcija je sicer boljša, vse slika je boljša, ampak ne vem, se mi zdi, da so začeli ljudje padati bolj na vizualnost, kakor pa na samo vsebino. Plus tega, da so te stvari vojne, za katere jaz ne morem nič narediti, da bi jih ostavil, lahko pa rečem, da starejši, ki sem, vedno bolj sem prepričan, da ljubezen osvobaja. Pozdrav, moje ime je Gušti in vi poslušate oddajo Radioaktivno. Zahvaljujem.
Ne odnehaj, Gušti z albuma Ljubezen osvobajam, Gušti z mano vdaje Radioaktivno. Po tej skladbi, ki smo jo slišali, ti pomaga Urban Koritnik. Ja, res je, res je. S producentom, ko sem delal ta komad, Žari me rekel, da bi mogoče bilo bolj, če bi pel ta komad nekdo drug, pa sem ga vprašal, kdo pa bi to pel, in je rekel, jaz mislim, da bi to ful dobro odpel Urban Koritnik od Jet Black Diamond. In meni so Jet Black Diamond všeč, ne, in tudi njegov glas od Urbana mi je blazno všeč, sem rekel, ok, dajmo probat, ne. Ampak v tem sem bil jaz glih, ko sta to snemala, sem bil jaz glih v Londonu in ko sem prišel nazaj, mi res ni bilo všeč cela kitica in mi je bilo všeč samo refren. In sem pol smo nekako skombinirali, da sem jaz odpel kitico in da sva refrene skupaj odpela in se mi zdi optimalno iz tega komada, kakar je nastal. In sem v bistvu tako prijetno presenečen nad Urbanom, nad Jet Black Diamond, všeč so mi fantje, všeč mi je njihova glasba, so v bistvu imajo nek svoj zvok, kako ga imajo Joker Out, kako ga imajo Murphy, imajo Jet Black Diamond, absolutno svoj zvok. Upam, da bojo v tej smeri nadaljeval, ker imajo absolutno svetlo prihodnost, če bojo tako nadaljeval, kar se mene tiče. Prej sem omenila 40 let glasbe, to pomeni, da si začel pri 13. Pri 13. sem dobil kitaro, začel sem že v bistvu pri 11. v šolskem tamburaškem orkestru, ampak se pravim, ko sem dobil kitaro, sem začel šteti, da se pa res lahko udestvujem v glasbeni sferi. Nisem si nikoli v življenju mislil, da bom jaz dejansko od glasbe živel, ker pač glasba v mojih časih bila zgolj lahko samo hobi, ne? Ker pravi poklici so trgovec, gradbenik, električar, ne? Ekonomist, zdravnik. Ne? Geodet mogoče. Geodet mogoče, ne. Tako da mene niso vzgajali doma, da igraj kitaro, da boš polog dober kitarist. Meni so rekli, da pusti kitaro, pa se knjige držne. In zato jaz dolg časa, jaz ko sem videl, da lahko dejansko živim od glasbe, nisem mogel dejansko verjeti. Ne. In tudi starši niso mogli verjeti, da jaz, a ti dejansko, so me spraševali, a ti dejansko prineseš dovolj denarja od muzike, sem rekel, ja. Mislim, prinesem, zaslužen dovolj, ne, in jim še danes ni malo jasno, da je to tako. In mi je žal, ker bi mogoče, če bi se bolj posvetil glasbi, bi mogoče bi bil drugačen. Ali bi mogoče, ne vem, nikoli ne vem. Dejstvo pa je, da nisem šel v glasbo z namenom, da bom od glasbe živel. Jaz sem šele kasnejših časih opazil, da jaz znam narediti komad. Jaz meni tega ni oče pa mama sta povedala, ker nista vedela. Ne, jaz sem sam začel delati komade, ker sem videl, aha, lahko si znan, če ljudje poznajo tvoje komade. Ti je bila potem tamburica osnova za kitaro? Ne vem. Čeprav sta to različna inštrumenta. Ni, ampak dejstvo je, da sem prišel v stik s strunami. Veš, včasih očetje in mame niso kupovali kar kitaro, so, kar se je mulj skozi mislo, ne. Kitara si mogel prav omeniti, nisi dobil, mislim, posebne, pa tudi ni bilo toliko pocen, ne. In sem mogel 2 leti lobirati, da sem dobil kitaro in to prvo očetje ni bilo jasno, ne. In če sem hotel v stik z glasbo, sem mogel v šolski tamburaški orkester, da sem prišel v stik s strunami, ne. In ta želja je bila toliko močna, pa že takrat tamburica je bila zelo nefrajerski inštrument. Riskiral sem nogometni trening, da sem lahko šel tamburašem, rečemo, kjer je bilo istočasno. In so me zajebavali, mislim, tako, norce so se delali in moji vrstniki in pa tudi trener na fuzbalu. Tako da je mogla biti ta moja želja po glasbi res velika, da sem šel igrati nek inštrument, ker res ni bil frajerski. In to je bila tamburica, ampak je bila edina možnost, da pridem v stih strunami. Zato sem šel za tamburaški orkester. No, potem pa vseeno bil preskok v pop rock, oziroma najprej bolj v rock. Tako, v rock. Ker pa je bila nujna kitara, ne več tamburica. Tako, polka sem se začel učiti kitare, sem začel seveda s country rock'n'rollom. To je bila glasba, ki je bila kitara, v bistvu je pisana za tako glasbo, ne? In sem v bistvu ful preigraval Bob Dylana, sem preigraval, ne vem, Tomaža Domicelja, vse te slovenske kantautorje, tuje kantautorje. Učil sem se glasbo tako, da sem poslušal druge komade, da sem preigraval druge komade, ne? In pol sem, ko smo bili, pol smo že bili z fanti Bigfoot Mame, smo že imeli band in smo preigravali samo komade skupaj. Pač tu je, kavarje smo preigravali in smo bili ful časa pred skupina Petro Lošinu. In men kapne, ker smo bili ta prvi pred skupina, pa smo šli pa poslušati Lošina, ker smo bili njegovi feni, men kapne po 3 letih, ker smo bili njegova pred skupina. A ja, svoj komade moraš imeti. Če hočeš, da tebe povabijo, pa da dobiš nek honorar, pa da ljudi, se pravi, aha, in takim vprašaj sem imel nad glavo. In potem sem se začel s tem ukvarjati, kako bi pa jaz napisal komad. In pol se je pa začel. Pol sem pa naredil prvi komad, je bil ljudem všeč, pa drugi komad pa je bil ljudem všeč. In tako sem jaz nekako prišel do tega, da jaz znam narediti komad, da sem avtor. In tudi naslednji bo všeč ljudem? To bo moje življenje? Moje življenje, ja. Moje življenje je pač komad super. Mislim, ki pa je ni rokerski, ampak mi je všeč, ki je drugačen sav. Jahaš oblake, odločno furaš ta nabojno riksak.
ti pomeni svoboda, vsak trenutek, ki ga hočeš ujet. Čakam in čakam, nervozo pretakam, da v čustvih sploh ne govorim. Ne brezam v tvoje viharje, počakam, da te umiri. Pustim, da te veter odnaša in te v moj objem položi. Moje življenje, moje življenje, tvoje poti, tvoje poti, krvi hrepenenje, krvi hrepenenje, kjerkoli si. Spi, ne ljubezen nikoli ne spi. Moje življenje in gušti z albuma Ljubezen osvoboja, obdobje Bigfoot mame in gušti. Ja, to je obdobje, ki jaz lahko rečem, srečo sem imel, da sem srečal te fante in da sem od 20 do 30 leta, takrat sem bil član skupine Bigfoot mama, sem doživel rock'n'roll. Jaz sem dejansko rock'n'roll doživel, živel sem ga. Ne? Niso bile to samo neke sanje najstnika, dejansko smo igrali pred polnimi dvoranami, s fenicami v backstage-u, mislim, vse to, kar spada v rock'n'roll, sem jaz dejansko doživel in ne bom nikoli pozabil. Vesel sem, da sem imel možnost spoznati te fante, da sem dejansko imel možnost spoznati, da sem avtor, ker te komadi za Bigfoot mame, ki sem napisal, so še danes, spadajo neke zimzelene komade, ki jih že narodno zabavni ansambli igrajo. Ne? Tako da, super, mislim, jaz sem neizmerno užival tudi takrat, ko sem in sem mislil, da bom do konč življenja s temi fanti, ampak pol so se neke želje, predvsem moje, rašle, hotel sem delati malo drugačno glasbo in da tukaj je ratil prepad med mano pa med njimi, tako da. Potem si malo zapustil rock in še bolj v pop elektroniko. Tako ja, potem sem v bistvu to svoje znanje nekako povezal s svojim prijateljem Žaretom Pakom, ki je producent in sem mu povedal, da si želim spremeniti zvok, da ne bi rad imel samo garažen zvok rock'n'rolla in da me zanima pop, da me zanima pop in sva v bistvu naredila deal in rekel, ti nared komade v avtorskem smislu, zbrala si bova pevce, jaz bom pa za te pevce in za te komade v bistvu naredil zvok. On je v bistvu naredil bite, bas linije, kitarske rife. Jaz sem naredil osnovo, vokalno linijo, kako gre, ne, in za tekstom. Potem je pa on in jaz sem se strinjal, se pa nisem strinjal in sva pač izbirala pevce, tako je v bistvu ratu moj prvi samostojni album po imenu Dolce Vita. Kako to, no, nisi takoj poskusil sam kot vokalist? Nisem se počutil. Čeprav si bil, na primer, tudi pri Bigfoot mama back vokalist. Ja, ampak jaz sem se in pri Bigfoot mami in pol pri Gušti in Polona, sem bil čist zadovoljen s tem, da se skrivam nekako za pevcem, da sem delal komade, to je bila moja, tukaj sem se počutil močenga. Če bi nisem se počutil močenga, da stopam pred ljudmi in biti frontman, to mi je bilo kar malo panika, nisem zaupil svoj vokal tako močno, ker sem fušil.
Ampak to je pač, ko sem dozorel, ne, ko se mi ni dal več dela toliko z ljudmi, kot sem nekoč, sem rekel, mogoče bi pa probo pet, ne, in sem vzel ure petja, da sem pač začel manj fušati, ne, seveda, in da sem začel dejansko uporabljati vokal kot neke vrste inštrument, da sem lahko v bistvu pel. Pa niti ni, koliko si rekel, problem v samem petju, problem je bolj biti frontman. Biti frontman, to je bilo zame, kar malo se še danes počutim v zoni neudobja. Ne. Ampak grem čez to in tudi to počasi premagujem. To je verjetno res razlika, biti frontman in biti na začetku v ozadju, samo kitarist, ali ne zadnje bobnar. Mislim, velika razlika in jaz sem bil zelo srečen, dokaj je bilo tako. Bil sem tako v zoni udobja, jaz sem napisal, oni so pel in jaz sem bil čist srečen. Popa, tudi so sami pevci, doskrat se je zgodil, da jim ni bilo všeč, kar sem napisal in pa je bilo meni ful težko, zakaj jim ni všeč. Ne? In je bilo tako do konca, še posebej pri Poloni in pri Gregatu, jim ni bilo več tako všeč, kar sem napisal in so bile tako moreče situacije, kar moreče situacije, depresivne in nisem hotel več čez to na tak način delati z ljudmi in sem rekel, neč bom jaz pel, ampak bom ta čas, ki ga imam, v bistvu vase začel vlagati in sem začel vase vlagati v smislu, da sem začel hoditi na pevske vaje enostavno, da sem nekako zvrzeril ta moj vokal, da se počutim bolj udobno, da lahko odpojem to, kar napišem. Mogoče se sedaj potem tudi lažje izraziš. Ja, seveda, absolutno se lahko lažje izrazim. Sicer marsikomu moj vokal ni všeč, tudi producent Jare Pak, s katerim delam, je rekel, ni najbolj zadovoljen, da sem se tako odločil, ker prav, da so pevci in so pevci. Ne? Ampak mene zdaj to drajva in bom pač tako nadaljeval. Medtem pa seveda še sodelujem z določenimi vokalisti, ki so mi absolutno všeč in ki mi dajajo inspiracijo. Naslednja bodo Kanarčki in Orle. Ta komad sem pa šel delati kot producentom zelo zanimiv mladenič Lenard Mernil, basist skupine Murphy. Za njega sem se odločil kot producenta. In tudi komad ni več tako romantičen, ampak je malo bolj angažiran. Ne. Vedno, izredno me je motilo ta današnja situacija, da so neke stvari spregledane in da so stvari, ki absolutno ne sodijo v medije, pač dobijo medijski prostor. Ne. In sem to dal v neko metaforo, da pač živimo v času, kjer kanarški jahajo orle in mogli biti drugačni. Prilagajam se težko.
Kanarčki in Orli ter Gušti, vdaj Radioaktivno. Opazil sem, da v tem spotu imaš retro Volva, v enem retro Mustanga, te bolj ti oldtimeri vlečajo. Ja, očitno, jaz moram reči, da zmer prepuščam režiserjem. Izbor, kaj bojo naredili, izbor, kako bom oblečen, izbor, kakšni bojo artefakti notrne. Ampak očitno sem ta moja glasba, jih popelje malo nazaj v ta nek retro moment, ne, kar meni čisto redu, jaz sem še zmer fan 80-ih, 70-ih. Ne. In očitno jim pa še ta neka slika na moje komade, na moj zvok in zato se zberajo te komade, mislim ne komade, avtomobile, ki so v bistvu zelo retrome. Sam si ljubitelj oldtimerjev, ali ne? Rad vidim oldtimerje, ampak moram reči, da ne znam šraufati, če si ljubitelj oldtimerjev, pa moraš biti tudi malo handyman, ne? Jaz nisem handyman, imam, meni je Bog dal drge talent, tako da jih pa rad vidim, me presenetijo, ko jih vidim, ja. Imam Maja, ki je danes z mano, ima dedija na Nizozemskem, ki pa je velik fan oldtimerjev in zna šraufati in ima oldtimerje. Zanimivo. Zanimivo, ja. Ljubezen svoboja, tvoj četrti album po vrsti, zelo obsežen, skoraj eno uro glasbe. Ja, tukaj sem zbral v bistvu vse single, ki sem jih od leta 11 do zdaj izdal, plus tega, da sem napisal med tem časom še 8 novih komadov, zato, da ker plata mora imeti tudi nove komade, ne, in če hočeš biti resen glasbenik, zato je zelo obsežena in v bistvu zaobjema pač celotno to obdobje, odkar sem začel single delati in se dejansko odločil, da bom pel jaz. Prvi album na solo poti je bil Dolce Vita leta 2002. Ja. S Polona Casal. To ni bil samo s Polona Casal, tam je Polona Casal pela samo en komad, dva v bistvu. Ne. Čeprav je bilo, ona je bila izpostavljena. Ona je bila izpostavljena in smo pri prvemu komadu, ki je bila ona izpostavljena, smo hoteli pol komad Buda, Balkan Way. Ampak zgodilo se je to, da sem dobil klic od slovenskega teleoperaterja, da ne delam reklame zdaj, ne? In so rekli, da imajo oni, ki se Gušti in Polona uvedla, en tak svež zvok v slovenski pop, ne? Imajo oni željo, da imajo geslo vedno zame. In še lahko mi dva narediva komad, pa da dava to geslo v tekst, ne, se temu rekel, oglaševanje, podtalno oglaševanje, ne. In seveda so ponudili za to kar nekaj denarja in seveda kot glasbenik ne rečeš ne, taki ponudbi. In sem naredila komad vedno zame. In ta komad je bil pa tak hit, ne, in pol so začeli ljudje dret v štacuno, da bojo kupili Dolce Vito, ampak na Dolce Viti ni bilo tega komada, ker je bil posnet kasneje. Gušti, lahko albume primerjaš med sabo, vlečeš kakve usporednice od prvega pa do ta zadnjega sedaj? Pa ne vem, jaz bolj, ne vem, če albume, kakšni so naivni, pa mi je všeč, kakšni so malo bolj zreli, pa mi je všeč, kakšni so, ne vem, vsak obdobje, jaz mislim, da mi te albumi bolj na obdobja spominjajo, ne, kakšne sem bil zdaj, sporednice vleč pa mogoče najboljše to kakšen drug, ki se s kronologijo obajala, ampak jaz, da bi pa, meni so to v bistvu obdobja in v vsakem obdobju se malo drugače počutiš in je to samo neka refleksija, kako sem se počutil, da bi jaz pač, to zdaj ne vem, presenetil sem me s tem vprašanjem in spoh ne vem, kako pametno odgovoriti na kaj tazga, veš. Drugače pa, kot opažen, so te vedno blizu sodelovanja, ti featuringi. Ja, zato, ker nikoli nisem blazno verjel ta svoj vokal, no, zdaj sem začel verjeti in seveda, če sem hotel ustvarjati in delati komade, sem se mogel nasloniti na zmer na kakšnega vokalista in jih poprašati po sodelovanju, ne. In to je zato razlog, zato, da sem v bistvu sodelujem s tolkimi vokalisti. Ti je že kdo rekel ne? Pa so rekli ne, seveda. Rekli so ne, pa ne zato, ker ne bi hotel z mano sodelovati, ampak zmerim jim predstavam komad in doskrat, kdaj pa kdaj komu ni všeč, ne. In pol reče ne, ni tako, da rečejo v zmeru se ja, ampak ni veliko takih, ki rečejo ne. Tudi naslednje bo sodelovanje, ne, predstavil si ga na EMI 2002 in presenetil z drugačnim zvokom. Ja, zmer sem nekak po stran gledal na EMO, ne, ni mi bil všeč zvok, kar se je dogajalo na EMI in smo bolj, ampak gledal pa sem, ne, in pol sem nekak bolj, bom rekel, šimfu se to, kar ni lepo in potem pa dobim le signal in to z RTV-ja, da je Gušti, rabimo dobre komade, prijav se. In pol sem se z Žaretom v studiu sva se, jim rekel, Žare, prijavil se bom na EMO, ampak nočem ja sam pet. Na EMI pač je vokal res pomemben. Ne? In potem sva Žare to malo googlala, brainstormirala in sva prišla do Lere, mlade punce iz Novega mesta. In sem jo povabil in sem rekel, lej, jaz bom napisal, če ti bo všeč, gremo posnet in se prijavila. In točno tako je bilo. Je pa res, moram, zanimivo se to. Lere je bila taka stara 19 let. Ni vedela, kdo je Gušti. Ni vedela, kdo je Gušti in Polona. Vedela je za par komadov od Bigfoot Mame. Res nova generacija punc.
glasbenikov, ki jih absolutno ne zanima, kaj se prej dogaja. In ima izredno lep vokal, malo tak črnski, ker dejansko je tudi temnopolta punca. In se tudi jaz sam zadovoljen, da sem šel preskok in da sem dejansko šel na EMO tudi jaz. Si pričakoval mogoče zmago? Pričakoval sem boljši rezultat, na koncu bila šesta, jaz mislim, da sem si zaslužila boljšo. Zdaj zmaga, bili so tam tudi Batista Cadillac, ki so imeli res hud komad, meni je bil všeč, tudi Haufman je imel super komad, pa tudi te, ki so zmagali, LPS, sem imel čisluškan komad, ne. Tako da, jaz mislim, da so si zaslužila boljše, zdaj ne bom govoril, a so si zaslužila zmago, to ne vem, ampak ljudje so se in žiri odločile, da bova šesta. Duša ni le tu doma, blodintava, se poigrava. Nekje na pol poti neznanega, lahko se mi pridružiš, se bova s cvetjem zibala. Kakor hipija v travi, neka čisto nova romantika. Vsak večer kresnica svalovila, vroč dotik, spoljubi si hladila. Mlada, razigrana mlada, to nama pripada. Najno nebo, eno sonce za oba. Zaljubljena in mlada, se razlijeva kot voda. Nekamu ne bo, kakor ma. Dušo prepozna, leti okoli in si dovoli. Izziva strmo pot na vrh sveta. Nikoli ne obupaj, morda se zopet srečava. Kakor hipija v travi, neka čista nova romantika. Vsak večer kresnice svalovila, vroč dotik, spoljubi si hladila. Nova romantika in Gušti z albuma Ljubezen osvobaja. Gušti z mano voda je radioaktivna. Lahko pa se daj sino vprašaš, kako je na Eurosongu. Ja, verjetno si ga dobro povprašal. Kris in ostali, ko so me videli, da se bom, so mi tako mi Kris enkrat reče, veš, da smo se mi odločili, da bomo šli tudi na EMO. Sem rekel, a ja, a res? Ja, se bomo prijavili. In glede na to, da takrat so imeli že veliko fanov, ne, je bila velika možnost, da dejansko zmagajo. Ne. Potem se je pa Televizija Slovenija odločila, da sploh ne bo izbora, ampak so prav v bistvu se izbrali njih. Ne. Se mi zdi, če so redu odločitev, jaz mislim, da kako so oni prezentirali Slovenijo, mislim, da ni bilo veliko takih, pardon izrazov, aktov, ne, komadov, in da so zelo, zelo suvereno pokazali, kaj lahko vse pride iz Slovenije. Mislim, da pri njih ni bila nepomembna še uvrstitev, ampak zelo dobra promocija tudi naše glasbe. Tako, promocija naše glasbe in ta EMA za Joker Out je pomenila tudi njihov breakthrough po celi Evropi. On zaradi teme danes igrajo na velikih festivalih po Evropi. Na zadnje so bili na Sigetu, če se pravi. Na zadnje so bili na Sigetu in to na main stage. Mislim, pa si ti predstavili mulci 24 let stari. Ne? In to tudi v slovenskem jeziku. Tudi v slovenskem jeziku in še to moram povedati. Šli smo z družino, Šantal, jaz pa Maja, v London jih poslušati. Pač
1400 ljudi v Londonu, Angležev, prepevajo slovenske tekste. Grejo na finski in 15.000 ljudi poje slovenske tekste in grejo na... Zdaj so bili v Romuniji, so rekli, da kitazga niso doživeli, pač ljudje pojejo po celi Evropi poje slovenske tekste, kar je neverjetno. Kot sem že večkrat rekel, so dobri promotori slovenskega jezika. Absolutno. Pa da ni samo vse angleški jezik. Ja, ni samo angleški jezik. Jaz mislim, da imajo fanti eno tako karizmo, ki gre čez jezik. Ne? Gre čez to, da je to slovenščina. Toliko so jim všeč ostalim, da se pač ljudje začnejo učiti slovenščino. Koliko pa jim vi starejši glasbeniki svetujete, naprimer ti? Pa jaz sem na začetku kaj svetoval, je pa res, da niso vse vzeli to, kar sem se rekel, jaz bi to tako naredil. Jaz sem včasih pokomentiral, pa je Kris, še posebej sem pokomentiral komada, ne? Sem rekel, da probi to besedo zamena, tam mi ni všeč, pa kaj tazga. Včasih je poslušal, včasih ni. Tako da sem se probil čim manj izogibati upletanja v njihov rast, ker vem, da je najboljš, če sam zrasteš. Če sem vprašal, sem povedal, včasih so poslušali, včasih pač niso. So naredili po svoje. Mislim, da bo naslednja prav primerna. To bo pesem Tudi jaz, skupaj z Joker Out. Ja, ta komad je bil v bistvu napisan za serijo, slovensko serijo, in so se obrnili name, producent Slovenije, RTV Slovenije se obrnil name, da delajo mladinsko oddajo o mladostnih, ki so različni. Od avtistov, od naposlepih, z naslovom Tudi jaz. In jaz sem to napisal in potem smo se zmenili, sem rekel, če je to serija za mlade, zakaj ne bi to igral kakšen mlad band, ne, mladinski band. In ravno takrat je imel Kris 16 let in glih ustanovili so ta band 16 let in sem samo potrkal na vrato in sem ga vprašal, a vas zanima to? In seveda so rekli, ja, in ta komad je v bistvu bil, ko so šli snemati ta komad, so šli prvič v resen studio, dajmo tem tako reči, ne, da so šli snemati s producentom, ki je postavil mikrofone na bobne pa to in so se počutili tako kot velik band že takrat, ne. Žal se je pol RTV Slovenija v bistvu odločila, da te serije nikoli ne bo in potem je meni ta komad obvisel na kompjuterju. Tako da sem se jaz odločil, da bom zdaj, ker bom izdajan plato, dal en komad od skupine Joker Out, za katero sem jaz, v bistvu moj komad, ki je Joker Out odigral v studiju. Tako da škoda bi bilo, da ta komad ne bi prišel nekam na kakšno platformo ali pa na CD, ne. Lepdi. To mesto prepleta nešteto poti. To mesto je tvoje, to mesto si ti. Pridi svoboden, tako kot smo mi. Mesto diha in ponosno dvina svoj obrat. Smo različni, tak sem tudi jaz. So ulice naše, pod solcem vsi. Ne bodi v strahu, zasveti še ti. Misli so iskre, v mislih si ti. Ponudi nam roko, takšen kot si. Mesto diha in ponosno dvina svoj obrat. Smo različni in butični, tak sem tudi jaz. Mesto diha in ponosno butični, tak sem tudi jaz.
Ljubezen svoba je novi album Guštija, ki ga predstavlja v oddaji Radioaktivno. Kot sem prej dejal, veliko materijala si nam pripravil, mislim, da sem prej prišel 18 skladb na albumu. Ja, se pravim, bilo je tudi velik časa je vmes minil, ne, in seveda glede, če si glasbenik, ki hočeš kaj povedati, se pravi, v 10-12 letih valj, da moraš nekaj dati od sebe. Ne? In to je dejansko odraz tega, da sem delal, da je zato 18 komadov gor, ker sem jih od 2011 do zdaj sem pač... Veliko je še glasbe, ki nisem dal gor, ker pač se mi ni zdel primerno, da dam gor. Tudi za Borta Rosa sem napisal kakšen komad, za Nino Radkovic sem napisal kakšen komad, za Katarino Malo sem pred kratkim napisal komad, in, ampak nisem vse pobibdo pa res tumač. Se mi zdi preveč, konceptualno bi bil preveč razbit album, tako da vse nisem dal gor. Zato pa, ja, če si glasbenik in živiš od glasbe, pač delaš glasbo. Si kaj tehtal, kako nasloviti album? Ob toliko materijala. Ja, sem tehtal, kako nasloviti album. Tako, ko zmer tekstam, kako bi dal naslov komado. Jaz naslove komade pretežno dam čist na koncu. Ne? In tudi nisem vedel, kako. In potem, ko sem naredil komad Ljubezen osvobaja, moram še povedati, da se v komadu ne odnehaj isto pojavi besedna zveza Ljubezen osvobaja. Ne vem, če si opazil. V kitici nikje. V glavnem se mi je zdel zelo dober naslov, ker tudi lahko ima širši pomen, ne samo to, da je del teksta. Veliko skladb z albuma že poznamo. Na nek način bi lahko tudi album rekli The Best Of. Ja, The Best Of, odkar Gušti poje sam. Ja. Best of od leta 2011. Ja, je Best Of. Tako da jaz bi lahko naredil po svojih, kronološko po svojih obdobjih malo več Best Of-ov, ne mislim. Pa še mogoče kakšen komad oziroma skladba manjka, naprimer Še zorijo jagode, pogrešam. Še zorijo jagode, ja. To smo se malo videli. Ja, ne, jaz se tudi pogrešam mač kakšen komad, ampak se pravim, nisem bil toliko zadovoljen Še zorijo jagode sam na koncu in pol. Tudi vrtel se ni veliko, mogoče se je na radio Prlek veliko vrtel. Mislim, da se kar, ja. A res, ampak no, ljudje ga niso zapazili, ljudje, tako v glavnem bil sem kar malo presenečen. Ja, potem sem se odločil, da ga ne dam gor, pa mi je žal, ker je imel dober komad. Naslednjo, ki jo bo vas pustila, bo Še je dobro. Še je dobro je v bistvu tudi povezano z reklamo, zavarovalnica, so imeli geslo Še je dobro. In so rekli, a bi naredili komad, znači Še je dobro, sem rekel bom. In so oni pol to spridom uporabili v svoji reklami in so imeli geslo Še je dobro in so hoteli imeti zelo pozitiven tekst v času, ko je bila korona in vse to. So hoteli imeti novel pozitiven komad, lep, melanholičen, pozitiven komad in temu primerno sem se tudi obnašal, ko sem pisal, ne. In ja, zelo lepo sodelovanje in tudi moram reči, da je komad tako, še posebej malo starejši publik je blazno všeč. Ki prepletajo
Moje sanje, moj planet 40 let glasbe je naslov, ki se bo zgodil 19. septembra ja, v Ljubljanskih križankah. Jaz moram reči, da je to dogodek, ki se bo po sevrhnici zgodil samo enkrat v življenju, da pride tok pevcev kup in bojo pel vse te komade, ki so v bistvu zaznamovali mene in tudi generacije, ki so to poslušali. Tako da še enkrat povabim vse, tudi ljudi iz Prlekije, če le imajo možnost, to se bo res zgodilo samo enkrat in obljubljam, da bojo šli z nasmehom iz koncerta. Spremljevalno skupino imaš? Seveda, imam spremljevalno skupino. Polovica benda je prismojenih profesorjev bluza, se pravi na bas kitari Miha Ribarič in na klaviaturah Aleš Uhan. Polovica benda je pa iz benda Bad Notion na kitari Grega Crnković-Smola in pa bobni Borut Rampih. Prej si že omenijo goste. Ja. To meni, da bo veliko dojeto pa sodelovan. Ja, se pravim, jaz bom v bistvu pel tudi svoje komade, nekaj bo tudi iz nove plate, ampak predvsem se bomo posvetili komadom, ki so znamovali mene v preteklostih in generacije, se pravi Grega Skočer, Polona Kasal, Tomi Meglič, Joker Out, Lere. Je Polona Kasal kaj oklevala, da je rekla da? Ja, sem kar nekaj časa porabil za to njeno, sem rekel Polona, lej, 40 let je od tega, mislim, res bi bilo bedno, da te komade, ki si jih ti pela, ki jih imajo ljudje to kradi, ne poješ ti, ne. In je pa sprevidla, da dejansko je lepo, da pride in dejansko bo prišla iz Londona samo za to priložnost. Publika, ki jo imaš, je potem po moje različnih generacij, tudi glede na imena, ki bodo tukaj na koncertu. Ja, jaz mislim, da bojo prišli mlajši, bojo prišli starejši, ki so živeli te komade, mlajši mogoče predvsem zaradi Joker Out, pa zaradi Lere. Vse skupaj pa imenovalec ta, da so komadi, ki sem jih jaz pisal. Pomeni, da boš tudi prenašal svojo glasbo na mlajše generacije. Ja, upam, da sem jo že nekaj prenesel in upam, da bo še kešna. Naslednja bo Modro sonce. Čeprav je še kar rumeno. Ja, Modro sonce je v bistvu zato, ker je, se mora zamisliti, čisto plavo nebo, ne, pa sonce gor. In zato sem jaz pač mi je zdel tako abstraktno reči, ker je to lep dan, da je modro sonce. Zavedi mi, sledi še kdaj pridi, odidi. Ljubi me, snubi me, ljubi, snubi me, ljubi, poljubi me, ostavljivo iskrivo. Zmedi, zavedi, zavedi, zmedi, zavedi mi, sledi še kdaj pridi, odidi. Princese in prince. We'll be right back.
Modro sonce in Gušti z albuma Ljubezen osvoboja. Gušti, za zadnji del radijskega pogovora, ali veš, katere tri skladbe je umetna inteligenca izpostavila kot tvoje najpopularnejše? Ne, pojma nimam, se pravim, ne zabavam se, ki preveč z umetno inteligenco, in prav zanima, kaj je izpostavila. Pa lahko mogoče ugibaš, katere bi ti izpostavil? Ja, tiste, dačmo, če je umetna inteligenca črpa iz podatkov iz neta, po moje tiska ima največ klikov, ne? Ne vem, je to Let severa, Črn tulipan, Vedno zame, Makova polja. Če primerjamo dva seznama, potem si kar nekaj zadev. Če gledamo samo tvoje skladbe, potem je rekla tako, da na prvem mestu je Trip, potem so Kanarčki in Orli in tretji Moj drive. A res? Tako. Pravo umetna inteligenca. Mislim, super komade si je zbrala, je pa res, da... So z novejših obdobja. Z novejšega obdobja, je. Če pa še gledamo skupino Bigfoot Mama, potem pa še pravi, da so to Garbage, Let severa, Mala nimfomanka, Nisem več s tabo, Črn tulipan, Mine leto, Samo ljubezen. Samo ljubezen? Ja. Kjer je pa to Bigfoot Mama, Samo ljubezen? Ali pa mogoče zopet kaj pomešala. Pomešala je, komad Samo ljubezen od Bigfoot Mama ne obstaja. A ne, piše zraven šaham, sodelovanje s Polono Kasal. Aha, Samo ljubezen. To bi rekel, da se bolj sestre, kot pa Gušti. Ja, tako je, mogoče. Zopet sva našla napako. Ja. Treba bo popraviti zadevo. Še eno vrtiva v radijskem delu pogovora, in sicer bo to skladba Svet skupaj z Borotom Maroltom iz skupine Njet. Ja, tako. Ta skladba je nastala, ker sem delal s Petrom Deklevo skupaj glasbo za film Nika, mladinski film Nika. In režiser Slobodan Maksimovič si želel, da naredimo na koncu nek komad, udaren komad, ki ga bo pel nek tak rockerski vokal. In sem se spomnil na Borota Marota. Borot Marot mi je izredno všeč kot vokalist, tudi kot prijatelj, kot človek. In sem ga poprosil, če mi posodi pač vokal za ta komad, in je rekel, lahko slišim, in ko je slišal, je rekel, seveda. Seveda, in ta komad je v bistvu konča se film s tem komadom Zmagoslavno. Svet govori pač spet o mladostnici, ki jih vozi gokart, in ker je pač ženska in je zelo uspešna glede na to, da je ženska, in tukaj je bolj govori cel film o mladostnici in ta girl power, da punce boljš vozijo kot fantje. Svet za konec radijskega dela. Gušti, hvala za ta del. Od radijskih poslušalcev se poslavljava, nadaljujeva pa na spletu. Ok.
Lep pozdrav, jaz sem Gušti in vi poslušate Radioaktivno na Radio Prlek. Nosi tale mer v sebi, jezo in adrenalin. Izproba vse nevarne športe, zabave in narkotike. Kratko isto spolno vezo, sodobno angažiran bend. Abstraktno, neokusno modo in vrsta hipsterski moment. Mi zdaj, da mi gre na skriv. Čarobna, v njej se zdaj prebuja glas. Joga in astrologija, nesmislu več ne troši čas. Piše knjigo o življenju, ne gleda z jezo več nazaj. Na vrtu še goji konopljo in vedno vabi me na čaj. Še zdaj, namigne na skrivaj. Še zdaj, sem deljeni postaj. Prikrij, je neprebojan ščit. Gušti ostaja z mano, vdaje Radioaktivno, Neprebojen ščit je bila slišana, najdete jo na albumu Ljubezen osvobaja. Glasba, ki jo imaš, je dosegljiva še fizični obliki ali ne več, je ja, album. Je, tiska smo na Nika Rekord, smo se odločili, da tiskamo CD, ker sem pač iz te generacije, kjer so bili trdi nosilci zvoka, ne? Niso bile pretočne vsebine, tako da imam in CD in pa seveda na vseh platformah se najde moja nova plošča. Imaš kaj odzivov v streaming platform? Kako ljudje poslušajo, tudi kaj po svetu? Ja, poslušajo. Na Švedskem baje je dost poslušalcev, pa se verjetno tudi so to Slovenci, ki živijo gor in poslušajo. Ali pa tudi ne. Ja, ne vem, ne spremljam, če sem iskren, ne spremljam jaz, kaj se na Deezerih ali pa na Apple Music dogaja. Dejstvo pa je, da se nekaj dogaja. Nova romantika z Lere namreč je imela, ker to so mi pa na založi povedali, da ima izredno veliko poslušanja na spletnih platformah. Danes vidiš, kako je glasbeni svet majhen. Ja. Nekoč smo čakali plohče, kasete, yeah. CD-je, danes po dansku imaš na takaj koščku sveta, dosegljivo so vse vrste glasbe. Tako, ja. Mislim, svet se spreminja, pa tudi se mi zdi, da je bilo manj bendov, manj, zdaj je res 14 milijard komadov, pa nekaj jih prideš, mislim, in zato se mi zdi, da ste glasbeni rodniki izredno pomembni, imate izredno pomembno funkcijo ozaveščanja in da res pustite tisto glasbo, ki se dejansko zasluži prijetne balove. Imaš občutek, da danes ob tej poplavi glasbe teže narediti uspešnico, kot nekoč? Ja. Se mi zdi, še posebej, če štartaš na glasbo. Ker danes glasbo je ljudje predvsem gledajo, poslušajo z očmi, ne? In če si lep mlad fant, ne? Kot jokeri so, imaš mogoče veliko več možnosti pridobiti pozornost, da pol sploh prisluhnajo. Ne? Tako da, ja, se mi zdi, da je bila včasih vsebina veliko bolj pomembna, kukor je dan današnji. No? Pa ne bom hotel zdaj, nočem govoriti, da današnje
generacije glasbenikov ne znajo delati glasbo, vsebino znajo, ampak je te glasbe res veliko in res je težko najdeti dobro glasbo. Ne? To nas tudi se veliko več gradi na imidžu kot nekoč. Ja, seveda, mislim, tudi nekoč se je na imidžu, ampak se mi zdi, da je danes ta imidž, prvi input je imidž, šele pol je vsebina. Ne? Ta spletni del pogovora so pričela skladbo Neprebojen ščit. Ja, to v bistvu govori o eni punci, ki se dela, da se je nadal osvojiti, ampak na konc se spozna, da je pač čist navadna punca in če znaš naprave note zaigrati, se stopitanje ne prebojen ščit. Nadaljevala pa bova skladbo Mimo nas, še ena, ja, ki ni slišana do sedaj. Mimo nas je isto še neslišana, narejena, posebno z teh dveh skladb in Neprebojen ščit in Mimo nas je, da sem šel delati s producentom Džemirkotom, Mirko Vincentič, ki je v bistvu DJ, ker sem mislil, da ta dva komada bi mogoče dobro zazvenela v takem bolj DJ-anskom zvoku in se tudi mogoče kanček bolj mladostniško usmerjena, obada in tekst in ne vem, se mi zdi zelo dober miks med mano pa zvokom. Say
Mimo nas je bila slišana ter gušti. Opažam, da skladbe redno podpiraš tudi z videa. Je danes to še nuja ob vseh teh streaming platformah, ki smo jih prej omenjala? Ja, mislim, da je. Mislim na koncu, da je. Jaz tudi mislim, da bo to tudi ostalo, ker potem izpostaviš single. Sicer je to glasbenika kar velik stane, ker spoti res dober spot pač stane, ker nekaj denarja. Ampak to tako je, odkar sem v glasbi, pač če si se odločil za single, narediš še vizualno podobo tega singla in v bistvu pridobiš večjo pozornost na spletu, večjo pozornost na medijih, večjo pozornost na vseh teh platformah. Ja, ne nazadnje so danes poslušalci bolj že gledalci kot pa poslušalci. Tako, seveda, točno to je. To je ne nazadnje tudi povezano z družabnimi omrežji, verjetno. Ja, seveda, družabna omrežja so v bistvu izredno pomembna, ker lahko na tak način prezentira svojo glasbo publiki, ki v bistvu radio se ne posluša, več to, kakor je še včasih. Radio poslušajo samo še ljudje, ki se v avtu peljejo na v službo, ne? In spletne platforme, kot so YouTube, Instagram, so izredno dobro došle, da lahko pač prideš do ljudi. Kje, na katerih omrežjih si ti prisoten? Facebook in Instagram. Se mi zdi, da je postale platforme so pač za res mlado publiko. Naprimer, TikTok. TikTok je, rečmo, a še kakšna maja. Še kakšna mlajša. Twitter nimam, tam se v bistvu samo neki mali tweeti. Tako da dejansko se uporabljam Facebook pa Instagram. Tako da si redno stiki s poslušalcem. Ja, moraš. Pač spopadam se z novo tehniko, tehnologijo. Koliko pa te nove tehnologije upravljaš pri ustvarjanju? Ne, zmer začnem komati na akustično kitaro. Nisem, probal sem enkrat, da si dam beat, pa začnem melodije, pa ni šlo. Rabim akustično kitaro in pol začnem lahko komade delati. Mislim, če si dam beat, ne znam jaz tega. Rečemo, lejre, oni si pa prav dajo hip-hop, oni si dajo beat, pa pa gruvajo, če jaz pa nekaj hip-hopajo. In pozabijo na, mislim, se mi zdi, da pogrešam v tej glasbi melodije. Jaz pa, ker sem pač rastel na kant avtorski glasbi, mi je pa melodija izredno pomembna in se mi zdi, da je velika razlika med takim ustvarjanjem ali pa, če si daš beat, pa nekaj gruvaš, pa hip-hopa zdravim. In potem te melodiji dodajaš razne okroske, tako, nove tako, elemente. Tako, valjda. Ampak glavna pomembna je vokalna linija, ki ima melodijo in ima dober tekst. K temu sledijo še potem besedila. Ja, besedila, ki morajo nekaj povedati, verjetno. Ja, morajo nekaj povedati, plus tega, da besedila dajo ritmiko. Da ritmiko, groove, vokalni liniji in seveda morajo nekaj povedati, ker če ne povejo, pa če ljudje prislišijo. Ti dejansko moraš prijeti ljudi in priti z melodijo in s teksti, ne? Zgodbo. Nikomor ne poveš po naslednjem? Ja, nikomor ne poveš je pač tudi bil eno cingl, ki je pol istal na plati. Nikomor ne poveš je pač klasična ljubezenska zgodba, ki se pa kanček dotika tudi malo scene. Se mi zdi, da rečmo, mladi pavijani, ne, ki me hočejo. Se mi zdi, da je veliko ljudi, ki sam preži na vsako, dajmo temu reči, napako in da te hoče povozati. In se mi zdi včasih škoda, da tako je in sem pač mogel to povedati in dati od sebe. Душу продаем, ты не духаем.
pozdrav, moje ime je Gušti in vi poslušate Radio Aktivno. Milijoni trenutkov in Gušti z albuma Ljubezen osvobaja. Milijoni trenutkov ponovodi v skladbo ojameš enega. Ja, ampak včasih, ne, ko greš nekam, še posebej se greš nekam v diskoteko, da se boš imel fajn, se kar nekrat počutiš med toliko ljudi toliko samega, ne. Ker se ne počutiš, da spadaš v tisto gručo ljudi, ki se tam imajo fajn. In potem se mi začejo po glavi dogajati stvari, imam nek svoj svet, ne, in tam pač pride milijoni trenutkov, ki me spomnijo na njo ali pa na nekoga. In zato je ta dosti angažiran komad. Kot sva rekla, toliko in toliko let si na slovenskem glasbenem prizorišču, kako ti danes gledaš na slovensko glasbeno sceno? Pa mislim, da so svetle točke, da pač slovenska glasba ima perspektivo. Upam, da sem tudi jaz en od teh, ki sem prenašal od Lovšina Predina generacijam naprej in da bojo generacije, ki so za mano prenašale to še naprej. Vesel sem, da so mladi bendi, kot so Murphy, Joe Corral, začeli spet se dobivati v garažah pa žgati po kitarah, ker se mi zdi, da so DJ-ji odpeljali 20 let, ne. Posse D'Arty in Dan Dan Bigfoot Mami je bilo 20 let samega DJ-ja, se mi zdi, da je bil rock'n'roll kar malo zapostavljen. In sem dejansko vesel, da se živa glasba vrnila, no. Nekako na odre in na radijske postaje. Kot si omenil, imamo številne nove, mlade, obetavne skupine. Ja, ja. Lahko bi omenil Jet Black Diamonds, Kokosi, Mašarik,
rečemo, da Batista Cadillac niso več tako mlad band, ampak so pa del neke nove scene. Ne? Mislim, da je veliko slabe glasbe, ampak je veliko dobre glasbe. No. Ne, nazadnje se tudi to pozna na koncertih, ko to opažam, ki so bolj manj polni razprodane. Ja, mladina ima zdaj spet končno hoditi na idole, ki so njihove starosti. Ne? In prav je tako, da si mladina izbere idole, ki so stari to, ko oni. Ne? Mislim, da imajo. Ne? In zdaj so s temi novimi bendi, ki sem jih prenaštel, zdaj imajo to možnost. Naslednja bo navaden občan, kar si še vedno, ali ne več? Ja, jaz sem absolutno še zmer navaden občan. Doskrat ljudje, ki me vidijo na ulici, pa očitno imam neko tako zamišljeno pozo, pa facem mislijo, mi pol rečejo, da zgledam tako zatežen, pa zoprn, pa nedostopen. Ampak pol se začne z mano pogovarjati, vidi, da sem čist normalen človek in navaden občan in sem jaz pač temu posvetil komad. Občan in guštem, poleg glasbe zase, za bende, za druge, ustvarjaš tudi glasbo za serije, filme, še kaj? Ja, dejstvo je, da ni to moja primarna naloga, ampak kadar se obrnejo name za serije, še posebej, ko rabijo izhodni pa vhodni song, pač naredim komad, ki v bistvu in marsikdaj je to bilo ful popularno, rečmo še posebej lahko izpostavim našo malo kliniko, ki je nehote ratala neverjeten hit. Je ta način ustvarjen drugačen kot pa nekaj druge skladbe? Mislim, ko delaš komad, komad ne, ampak ko pa delaš muziko za film, podlago za film, za sliko, moraš pa čist drugače delati. V bistvu ne smeš opozarjati nase o glasbi, ampak moraš samo podpirati sliko. In čim manj bobnov, čim manj bas, kitare, sam neka eterična glasba od spodi, da podpira kadre v filmih, da izvablja čustva iz
gledalcev. Ne. In je čist drugačna percepcija delanja muzike za, za film, kot pa delamo komad, da upozorimo na se. To meni, da že moraš film prej videti? Ja, seveda. Imaš seveda kadre in pol na osnovi teh kadrov se ti odločiš, kako bo to glasba in pol pride režiser in reče, ne, to vse narobe. In pol še enkrat. No, mislim, ni lahko. Ni lahko delati glasbo za, za filme. Moraš biti prav, so pač avtori, ki delajo glasbo za filme in so avtori, ki delajo glasbo za radije. Je to kar različno avtorstvo, ne. Čeprav pa veliko krat opažam, da filmi vzamejo kar nek hit. Ja, in ga vpletajo v film. Zato, ja, seveda, ker jim paše. Ker jim paše, ne. V koncept filma, v koncept zgodbe, vse to. Mislim, da bo naslednja potem kar primerna Mali svet iz naše male klinike, ki si jo omenil. Ja, ja. To je pač... Džuro je hotel pač nek vesel komad, ki pač govori o, o zdravnikih. Hotel je, da se omenja bela barva, da se pač to... In pol sem na osnovi teh želja s Žaretom naredila ne tako brazilsko teraso. Zepamo, na novo zbojamo mladost, ki nam beži, nesreča, ki ne spi, verjamemo vse in sanje nam podre. Jutro, jutro samo. Gušti, za konec tega pogovora, poleg Križank bo potem še kaj drugih odrov po Sloveniji? Jaz upam, da čim več, z veseljem bi prišel, dajmo temu reči, vsak slovenski kraj, vsak slovenski družbeni dom, vsako slovensko prednovoletno dogajanje, poletno dogajanje, festivalsko dogajanje. Upam, da pridem kdaj v bližino Ormoža, če imate kakšen festival, bom z veseljem se odzval in upam, da po Križankah dejansko bom več nastopal. Ampak sedaj moraš najprej rešiti Križanko. Da morate prvo rešiti križanko, ja, karte so še tako, da res priporočam vsem, ker bo to enkraten dogodek. Ker 40 je samo enkrat. 40 je samo enkrat, ja. Potem pa treba tudi pogledati naprej, kako vidiš glasbeno pot v prihodnje. Jaz vidim sebe, upam, da vidim sebe, da delam še naprej, da bom ustvarjalen še naprej, da me bojo muze služile še naprej, da bom to, kar bom napisal, da bo ljudem všeč, da bo radijskim urednikom všeč
in da se Boštjan še večkrat vidva takole na takih obsežnih intervjujih. Bo še katero skladbo izpostavil kot singl z albuma? Bom. To bo komad Ne odnehaj, ki se bo prav snemil, spot se bo snemil na licu mesta v Križankah, pa seveda Ljubezen osvobaja. Gušičan vprašanje, kaj pa geodezija? Daleč, daleč za mano. Preteklost. Preteklost. Lepi spomine. Lepi spomini, ampak nisem jaz, to so cifre, koordinate, matematika, ni to zame, ni to zame. Tako da več ne bi vedel postaviti aparature. Postaviti bi, teodoliti nivelir še znal, ampak kaj bi s temi projekti pa ciframi, pa ne vem, če bi še znal. Danes, kot pravijo nekateri geodeti, bi hitro obupal. Hitro bi obupal, ja. V današnjem sistemu. Ja, res. Tako da boljše ostati v glasbi. Uf. Še eno vertivo za konec in sicer bodo to Nova 20. Ja, Nova 20. Ne boš verjel, ampak s tem komadom sem jaz odprl sezono, da je Gušti poje, ker je vse bo za serijo in sem rekel, ma ne bom iskal pevca, se bo itak samo vhoden pa izhoden song, bom kar jaz zapel. In pol, takrat naprej sem začel razmišljati o glasbi, da lahko mogoče zapojem tudi še kaj. No in danes je že 2x20. 2x20, ne. Si pomnožil. Ja. Nova 20. za konec. Gušti, hvala, da si se oglasil v oddaji Radioaktivno ter uspešno in čim bolj delamo naprej. Hvala tudi tebi za povabilo. Moje ime je Gušti in vi poslušate oddajo Radioaktivno.